Drugo leto, leta 2009, bomo omogočili natečaj za umetnike in znanstvenike, ki bojo šli v breztežnost in realizirali svoje eksperimente v NASI, v RK-ju in v ESI. Se pravi, to se bo zgodilo. In seveda zato pa potrebujemo te optimalne, kako bi rekel, logistične vzorce. In zato smo danes sedeli v taki zasedbi.